Evo vprašanje, 2 ure na dan brez telefona. Sam je izbral čas, tega se ne drži. Moram težiti, a je smiselno skos ponavljati ista navodila. Odgovor je da. Zakaj? Ker s tem otroka učite odgovornosti, čist preprosto. Zmenili ste se za nek dogovor, on je rekel ja, vi ste rekli ja, mogoče vam manjka ali ne, da niste določili, kakšne so posledice, če se tega ne drži, okolikor tega niste naredili, pejte v pogovor znova. Jaz rečem vedno, najlažji predlog je pogodba, simple as that. Pripravite pogodbo, določila pogodbe so, lahko uporablja toliko ur telefona na dan, če naredi to. Če pa se ne drži dogovora oziroma ne izvede nekih akcij, tega telefona pač ni toliko ur na dan. In če prekorači, se zgodi nek drug ukrep. Se pravi, oboji tu pregledate, se podpišete in ko se podpišete, je tu visi na hladilniku oziroma na nekem vidnem mestu in pa se ne prepirate več, ampak sam pokažete na hladilnika. Podpisal si, strinjal si se, ni tle pregovarjanja. Če bi rad aneks k pogodbi, pojdi v sobo, popravi aneks k pogodbi, zaprosi za čas, daj se lahko usedemo, da tu predebatiramo, se bomo usedeli, predebatirali in bomo videli, ali se strinjamo z aneksom ali pa ne. Zakaj je to dobro, da ga učite? Prvič učite otroka odgovornosti, drugič, da njegov podpis beseda nekaj velja in vsi hoče biti spoštovani in ljudje svoje besede, ampak iskreno redki pač res smo, tudi odrasli nismo vedno, se ne držimo vsega in s tem tudi pripravite otroka enkrat na službo oziroma ko bodo imeli svoj biznis, ko bodo podpisovali pogodbe, da se jih je pač treba držati, ker če se jih ne, tam zunaj v resničnem življenju, izven domačega okolja, ko ti je vse več ali manj dano in preneseno na srebrnem krožniku, življenja ne zanima. Vsi dobro vemo, če ne naredimo nekih stvari, lahko zgubimo službo, lahko ne, nimamo bukiranih strank in pol pač posledično ni denarja in naš enoza, kako se ti trudeš, če nisi bil učinkovit, boš bil pač lačen, ne boš plačal elektrike, boš imel slabši avto, lifestyle ne bo bil tak. In vsi otroci danes, vem iz vlastne izkušnje, dela več kot 8900 najstniki, si želijo bajnega lifestyle. Saj 1000-1500 evrov na mesec, ali pa še več, večina še več sanja. S tem, da se ne zavedajo, da večina ljudi ima minimalno plačo. Poprečna plača v Sloveniji je 1500 evrov. Že za poprečno plačo rabiš nadpoprečne sposobnosti, neke skile, lastnosti, s katerimi lahko upravičeš, da dobiš tako plačo. Tega se pač otroci danes ne zavedajo in zato je potrebno, da jih odrasli tega učimo. Tako da ja, ponavljajte in tako, kot sem rekel, kaj ste določili za posledico, če se otrok tega ne drži. To je ful pomembno. Tako da evo, to je odgovor na to vprašanje. Se gledamo naslednji teden. Čau, čau.